Nekje konec maja smo se prvič srečali z teritorijalno obrambo in sicer na Tatrah, ne vem, če to je v Brkinih, to je ena majhna vasica, na kateri smo se takrat prvič srečali v teritorijalni obrambi, vsi nekako, bom rekel, taki le poveljujoči, nižji poveljujoči. Za situacijo smo se seznanili, so nas pač seznanili, ki so bili za to zadolženi, kaj se dogaja in kaj se zna dogoditi. Kasneje smo imeli srečanje pred, se pravi srečanje, v bistvu bil je poziv v teritorijalno obrambo, zbrala sta se dva jurišna odreda, to je dobrih, se pravi, dobrih 20-25 dni pred začetkom agresije na Slovenijo, na Kaliču, bivšem smučišču v Kaliču nad Postojno. Ta dva jurišna odreda sta bila sestavljena glavnem iz vaških, bom rekel, iz vaških fantov, niti ne mestnih fantov. Bilo je nekaj iz postojnskega konca, spravi prav iz Postojne, tudi nekaj sodelujočih, vendar zelo malo. Ne? Tako da številka je bila pa tle nekaj in jurišni odred je bil približno dobrih 100-150 ljudi. Ne? Pač naredili smo prvo streljanje, prvo bojno streljanje, drugo streljanje bojno na samem in preizkusili naše orožje. Seveda bo to treba to orožje, ker je bilo konzervirano, ga je bilo treba predhodno dobro očistiti, ne? Predvsem dobro očistiti, da ni prišlo do kakršnih koli zastojev. Ne? Že takrat smo dali našim, se pravi našim fantom, našim soborcem dobro vedeti, da se zna zgoditi, da bo treba puško tudi uporabiti. Ne? Ko smo bili ponovno upoklicani in sicer v Podnano, se pravi Podnano, Šmihel Podnanosu, če vam je, to je blizu Postojne, in na vas, tam smo bili locirani, tam smo pol tudi kasneje dobili drugo orožje, ne to isto orožje, ki smo ga imeli, ampak orožje, ki je bilo pobrano iz Karavl, slovenski Karavl, pa je prišlo na to območje. V sami vojni sem bil kot pač poveljnik oddelka, v bistvu voda. Prvič smo bili tlele na letališču, na, rečemo prepostojno, na Rakitniki. Ne? Takrat smo bili prvič uporabljeni, potem, ko je prišlo do prekinitve takrat, se pravi, smo se pa odpravili v moje domače okolje, katerega tudi boljše poznam. Se pravi, v samo osrčje okoli Pivške vojašnice. Ne? Z nalogo nekako, da se opazuje, kaj se bo dogajalo v vojašnici Pivka. Ne? Kasnejšem obdobju, se pravi, sem imel tudi nalogo, bom rekel takole, opazovanje vojašnic, nadziranje vojašnic, pa ne samo Pivške, ampak tudi Ilirsko-Bistriške, tudi Rakovške, tudi Cirkanške, se pravi cel tale teritorij, v bistvu primorski teritorij, notranjsko-pivški teritorij. Takrat smo se tudi prvič srečali z postajami Rakal. Ne, to so prve postaje, ki so prišle takrat nepoznane postaje, se pravi zveze. Ne. Prej smo poznali zvezo RUP 33 pa RUP 12, potem pa tudi tale zadeva je bila zelo dobra, predvsem je bila pa zelo lahka. Ne. V bistvu je to ročna zadeva, ki je težka približno 1 kg in se jo da uporabiti, spraviti, medtem ko RUP 12 je pa kar težek, ne, tako da dobrih 10 kg recimo. Kot taka mobilna skupina, ki je nadzorovala tele vojašnice in te konvoje, ki so bili locirane na določenih železniških postajah, od Prestranka, Postojne, Ilirske Bistrce, Pivke, na Rakeku, kakor vem, tudi se je zadeva iz skladišča Rakek pol na Cirkanško železnico, se pravi prevoz samega streliva se je vršil in lociral pol na tem. Je bilo treba to nadzorovati. No. Tako smo tudi naleteli na eno situacijo, tu je tlele v, kamar so zdaj Lipicanci, v Rovnjah, rečemo, nastanjeni v enem takem le, bom rekel, skladišču, smo naleteli noter na ogromno skladišče, ki je bilo pohno razstreljiva. Ne? Nedaleč od tega razstreljiva so bili pa tudi ljudje, ne? Teritorijalci, kar se nam je zdelo zelo narobe.
In tam smo tudi naleteli na enega poveljnika, ki je bil zelo slab v psihičnem stanju, v zelo slabem psihičnem stanju, tako da je potem tudi prišlo do zamenjave. Se pravi, imel je zelo veliko odgovornost. Ne. V bistvu je moral, imel je nalogo pripravljati napad na vojašnico Pivkak. Zato je potem tudi ta jurišni odred nekako prišel v pomoč te enoti, ki je bila tam locirana. Strah je bilo mrskoha, tudi mene, prvič, ko smo šli proti tankom. Nad vozom avtoceste smo pač prišli do, bom rekel, na dobrih 150 metrov stran od tanka. Mi s kalašniki, brez tromblonov, ne? Oni pa stopi, ne? Tako da razmer je čudno, ampak tako je bilo. Ne? To je vse povezano bilo s takratno smrtjo požar Staneta. Ne? Takrat so tudi tanki drugič šli ven iz vojašnice in se locirali na Postojnskem letališču. Takrat je prišel pol tudi nam ukaz, da se mi premaknemo iz, se pravi, iz našega izhodiščnega mesta na tole mesto. Ne. Stanislav Požar je naredil pač nekaj tazga, ki ne bi noben mu padlo na pamet. On je v bistvu pobrusil je udarne igle, topa. Nekatere nišanske, mu rekel, namerilne naprave po slovensko in je spremenil, pač je dvihnil ali pa znižal merek, ne, tako da ko si prišel noter in si streljal, je pač streljal gor v nebo, namesto dol v tarčo, ne, tako da pač in to pri večina tankih, ker ni uspel pobrusiti in spremeniti teh naprav, se pravi, ne, je pa nalil noter v gorivo, pač kar gre, ne, se pravi cukor pa te zadeve, tako da ni zadeva niti užgala. Ne. Pomenilo, ne, pomenilo je že prvič, ko so šli ven iz vojašnice, iz Pivške vojašnice in drugič, pač niso mogli delovati, ne, niso mogli streljati. Streljali sicer so, ampak niso zadeli. Ne. To je bistvenega pomena. Njegovo dejanje je res občudovanje vredno. Beležili smo vsako informacijo, koliko tanko je, kakšno je število vojakov, kakšna je takrat, bom rekel, morala njihova bila. To smo vse poročali, ja, svojem prvem nadrejenem in potem ta prvi nadrejen, seveda iz štaba, pokrajinskega štaba, je poročal naprej. Tako da vse te stvari, tudi vpivki, ki so se potem kasneje v tistem moratoriju, ki so, bom rekel, še vedno prižigali tanki, ne, smo vsak prižig tanka takoj poročali naprej, ne, z posebnih telefonskih številk, ne. Tako da, pa ne vedno iste, ampak enkrat z ene, enkrat z druge, enkrat z tretje, ker se je prisluškovalo, ne. Naloga je bila oslabiti, ne, jedro vojašnice, Pivške, Ilirsko-Bistriške, pridobiti čim več njihovega kadra ven, da odidejo v svojo domovino, se pravi na Hrvaško ali v Srbijo, kjerkoli. Samo da gredo ven, ne? Da jih je čim manj. Ne? Delali smo pol še vedno naprej, do odhoda zadnjega vojaka iz Pivške vojašnice. Doma smo imeli 4 avte. Visa bela in visa plava, Juho bel in zastava 101 bela. Tako da vsak dan smo menjali avto. Ne? Vsak dan smo šli z drugim mojim avtom. Srečo smo imeli tole, da je bilo tako zmenjeno, da v Pivki smo imeli spet svojega človeka, črpalkarja, ki je na črpalki pač nadziral situacijo. To je bilo tako zmenjeno, da se je v naše avte tankalo, ne, preko kartice, plačano Republika Slovenija in tako da smo z svojim avtom in z benzinom od države pač kontrolirali in nadzirali tale potek umik jugoslovanske armade. Ne. Ja, bilo je zanimivo Kopro, res je bilo. No. Takrat so zbrali iz našega konca, bom rekel,
trije, štirje, pet nas je bilo z našega konca, ki naj bi si to zaslužili in bili takrat prisotni na tem svečanem postroju. Zelo sem bil ponosen takrat, da sem stal v prvih vrstah v uniformi. Ne. Veste, kaj moram povedati? Dejstvo je, da nismo bili sami. In jaz sem bil tu zelo zadovoljen. Mi smo se zelo navezali na naše policaje, na našo policijo in sicer pivško policijo, ki smo bili zelo, zelo domači med sabo. Ne. Že pred samim začetkom smo bili prijatelji, kolegi in oni so v bistvu isto nalogo delali kot mi. Ne. Tako da smo se dopolnjevali. Mi smo bili zelo navdušeni, kar nam je to ratalo. Tako da jaz sem še danes ponosen na to. Ne kažem tega. Čustveno pokažem pa to včasih s petjem, predvsem petjem slovenskih pesmi, govorom slovenskega jezika, ne me narobe zastopati, slovenskega jezika in domače govorice, ki se je ne sramujem. Ko gleda človek uniformo, slovensko uniformo, slovenski znak. Tle šel nimam pripadnosti, mislim, da je na drugi uniformi pripadnost bila. Ko pogledaš za sabo svoje otroke in vidiš, da podobno razmišlja, je to dober plus. Mislim, da se stvari premikajo v pravo smerno. Da se na vaseh dosti bolj zavedajo, ne, kaj imamo, kot tam kje druge. Upam pa, da ne bo treba več uporabljati orožja. No, takole, tukaj imam v roki v bistvu dve priznani in sicer ena je vojašnica 91 pivka in druga zadeva je 26. oktober Koper. Se pravi, to je postroj, ki mi je v čast bil, da sem bil takrat postrojen, leta 91 v Kopru in tale zadeva mi največ pomeni v življenju.